Slovenija je bogata z gozdom in les je edina surovina, ki jo imamo v izobilju. Žal je v Sloveniji premalo uporabljamo in v sodobnem času dejansko bi mogli več se preusmeriti bolj na lesno predelovalno industrijo. Kočevje je največja slovenska občina, ki je v 85% pokrita z mogočnimi gozdovi, vključenimi v Naturo 2000. Tu je kar 6 od 12 slovenskih pragozdov. Kočevska ima več kot pol tisočletja tradicije predelave lesa in upravljanja z gozdovi. Sodobno sonaravno gozdarjenje se je pred 120 leti pričelo z doktorjem Leopoldom Hufnaglom, prav na Kočevskem. Danes je zavedanje lokalnega prebivalstva v lesu kot materialu prihodnosti na zavidljivo visoki ravni. To se manifestira tudi v vsakoletnem festivalu lesa. Mogoče se premalo zavedamo, les nastane iz CO2, ustvari ga sonce, narava ustvari les. In če ga z malo energije predelamo v izdelke, leti še desetletja, stoletja, skladiščijo ta CO2, ki nam ga je sonce vgradilo v les. To pomeni za uporabo lesnih izdelkov in čim daljšo uporabo lahko drastično znižamo emisije CO2. V občini je kar 81% gozdov državnih. Ti predstavljajo 1/3 vseh državnih gozdov. V krogu 40 km od mesta Kočevje pa se nahaja skoraj polovica vseh slovenskih državnih gozdov. Če pogledamo globalno gospodarstvo, male države kot je Slovenija so lahko konkurenčne na globalnem, evropskem in svetovnem trgu le za gospodarstvom, ki bo temeljilo na naših danostih in naših možnostih. In naša danost je les in malo energije, ki je nimamo. Trend odtekanja nepredelane hlodovine v tujino je potrebno zajeziti. Več lesa je potrebno predelati in mu dodati vrednost blizu njegovega izvora. Zato je na Slovenskem potrebna krepitev gozdno-lesnih verig. 2 taki javni verigi že delujeta na Kočevskem, državni Snežnik Kočevska reka in občinski Kočevski les. Kako pa vidim v Sloveniji situacijo? Povezati se moramo. Gozdarstvo se mora povezati z predelavo lesa. Na koncu kaj ostane, kar pa ne moramo predelati, pa seveda lahko uporabimo kot v energetske namene. Snežnik je edino izmed 14 gozdnih gospodarstev v večinski državni lasti. Z znanjem in izkušnjami bo moral odigrati pomembno vlogo pri kvaliteti upravljanja gozdov v državni lasti. Skozi leta delovanja so vzpostavili gozdno-lesno verigo od drevesa do izdelka. Na področju, kjer imamo les, kjer so dejansko bogatstvo gozda in lesa, bi mogli ustanoviti centre predelave lesa. To pomeni, da bi les direktno iz gozda šel v predelavo na kratke poti in dejansko les iz gozda do izdelka. To je najbolj smiselno. Kočevski les je vzorčna zgodba, kako lahko občina postane dober gospodar gozdov v svoji lasti z vzpostavljanjem verige vrednosti na lokalnem nivoju. Izhajate iz najbolj gozdatega predela Slovenije. Dejansko živite v raju in neizmernem
bogatstvo, ki bo v prihodnosti pokazalo pravo pot. Zato bi mogli v Kočevju začeti z centri. Ampak center jaz ne pojmujem, da je to na enem mestu, ampak da je neki kompleks, ki je tako ekonomsko kot poslovno povezan in da bi najprvo se ta oskrboval s surovino in z dokončnih izdelkov in zdaj, ko boste imeli železnico, končne izdelke izvažati, ne pa hlodovino. Torej, Kočevska ima za prihodnost največjo možnost razvoja. Znano gozdarstvo in lesarstvo tukaj ne manjka. Razvojni program Pokolpje omogoča še ugodnejše pogoje za investitorje v to območje, kar pomeni hitrejši in močnejši razvoj gozdno-lesne panoge. Leta 1492 je avstrijski cesar podelil kočevski patent, s katero smo začeli pri nas izkoriščati les, ga obdelovati in prodajati po tedanji Evropi. 21. stoletje je čas ponovnega prebojanja lesa in lesarske proizvodnje. Ker imamo v Kočevsku vse naravne danosti, želimo, da bi to prihodnost ustvarjali skupaj z nami. Dobrodošli na Kočevsko.